Prvo so pripravili v Beli krajini in na njej zbranim predstavili, kako si zamišljajo zaposlovanje mladih v društvih, ki se navezujejo na šport. In na ta način, da bi država iz proračuna plačala socialne prispevke iz dejavnosti društev, ne iz občinskih proračunov, iz dejavnosti društev, pa bi za dodano vrednostjo si zaslužili neto plačo. Delali pa naj bi na področjih športa za zdravje, tekmovalnega športa in rekreativnega, povezanega s turizmom, pravi Gerlovič. Na ta način želimo prisiliti državo, da bi vsaj del mladim omogočila zaposlitev v svoji lokalni skupnosti. Prisotni predsedniki športnih društev o tej ideji niso veliko razpravljali, so pa predstavili svoje aktivnosti, ki jih izvajajo s prostovoljnim delom, o pomoči lokalnih podjetnikov ter opozorili na veliko birokracijo in nezmožnost društev za prijave na evropske razpise. Vsako društvo je zelo mehno in razpolaga s kar mehnimi sredstvi, ampak še vedno je to dovolj, da sofinancira projekte, kot so na primer programa Mladi v akciji, tudi v novi perspektivi programa Lider. Programi so vse bolj prijazni do društev. Zato Jevšček poziva društva, da se oglasijo na Rico Bela krajina, kjer jim bodo svetovali in pomagali pri prijavah na razpise. Pomoč pri njihovem delu pa so jim obljubili tudi vodstveni možje Sokolske zveze Slovenije, ki pa poudarjajo. Belokrajinci si morajo pa svoje priložnosti ustvariti sami, ker čudežne palce ni. Denar pa se vedno najde, če si priden, iznajdljiv in vztrajen, je bilo slišati na javni tribuni.